Če bo tole zadnja tekma današnje tekme za vilo, bomo dobili nove stanovalce vile, če pa bo potrebna potem še ena tekma, tako imenovana štafetna tekma, potem pa je vprašanje, če bo prišlo do te selitve. 9-8 je namreč za Jadran. Jadran, ki pravzaprav razen prve točke ves čas današnje tekme vodi. 9-8 torej na vrsti sta Franko Bajc za Triglav, najmočnejše orožje Triglava, so poslali zdaj v ta boj in na drugi strani na nek način tudi najmočnejše orožje pri Jadranu, čeprav ne tako zelo zanesljivo kot pri Triglavu, Luka Turk. 3, 2, 1. In začel se je dale tako pomemben dvoboj med Frankom Bajcem in Luko Turkom, oba fizično zelo, zelo dobra. Tukaj bi moralo, če ne bo prišlo do kakšne napake, biti zelo, zelo tesno. Franko je sicer pred Luko v temle delu. Franko, kot stroj, ja, zdaj je pozabil enega Luka. To je to, kar se Franku nikdar ne zgodi. Franko nikdar ničesar ne pozabi. Ima odličen spomin tudi za te poligone, kaj je potrebno vedno storiti, kaj ti nikdar mu ne umakne niti ena malenkost. In tudi tule bo pred Luko Turkom v finalu prvi. Tako je in že začenja. Medtem ko Luka šele prihaja, nadev si je očala, kot vedno, in zdaj začenja sestavljanko. Franko in Luka, oba. No, kar dobro gre Luki zdaj tole, logika. No, tudi Franku. Franko se je popravil, na začetku mu ni šlo tako dobro pri sestavljankah, zdaj pa je tudi ta del tekmovanja popravil, dobro gre tudi Luki. Ja, tako je. Približno enako hitra sta Luka morda za odtenek hitrejši. Tako je, zdaj še dve pri obema, le še ena pri Luki. Pri Luki le še ena in zdaj bo le še eno namestil tudi Franko. In že teče ta obala finale, kjer pa bo zdaj le Živci bodo odločali, o tem ni doma. Prvega je zadel Luka, drugega ni zadel, Franko je zadel dva. Zdaj je zadel tretjega, pustil si je tistega, ki ga ni zadel. In zdaj ga mora pobrati Franko enega in konec, padel je Luki, kakšna smola, kdo bo zdaj hitrejši? In Luka je zmagal in pripeljal Jadran v vilo. Tole je bil skoraj da fet foti finiš, mislim pa, da je bil vsekakor Luka hitrejši. Vse pa bodo seveda pokazale tudi naše kamere. Igremo,